Tole je pa, tole, kako? Tole se ni kaj dosti spremenilo, zato to me zanima, kako to, da ne vidim nič kaj dosti spremenjeno. To je res malo. Ti zdaj na tam imaš za eno pa na tankem. Še kje potrebuješ, da že da prinesem? Ja, kar rabim za se, vidim, da česna ni. Česna, okej. Okay. Le, ko greš v trgovino, boš še rabil nekaj kaj pravi? Kje bi jaz dobil tisto stvar za pod avto, da bi naredil tako, kot ima on to zrihtano? Za Citroena, da bi tako izgledalo tudi. Tako kot tisto, se pravi, all road, tak način, da se zrihtano tak način stvari. To me zanima. Tu je stroj, ki imam jaz, samo zrihtati, kaj treba. Ti je vse, kar je. Še pred tem pa delo dobiti. Ja, treba se izrihtati pač, treba iti nazaj na pot pa začeti stvari delati. Ta vojna, to ni moja vojna. Vojna v Ukrajini,
to, kar se dogaja v Ukrajini, to so, oni imajo svoje heroje, oni imajo svoje ljudi, jaz nisem bil čist popolnoma nič drugega kot talec za ameriško PIA agencijo, za Britance in tako naprej. Jaz njihov talec ne maram biti več. Zaradi tega, ker ta vojna, to ni moja vojna. Njihovi heroji so tam. Imajo oni že svoje heroje narejene. To je njihova zgodba. To je njihova zgodba, to ni moja zgodba. Ne. Zajebali ste me vi tako grozno, takrat ta policaj, tale baraba tlele, Ogulinova, ki je govoril, da sem jaz naredil, ne vem kaj, da sem naredil, sem jaz bil tist, da niče jaz prišel stvari in tako naprej. A v resnici je baraba prišel te stvari delati, govoriti, obtoživati me, zato, ker so mi oni rekli, ker so me prosili, naj bom tiho, da tega ne marajo in tako naprej, mislim. Kako ne jaz tu si zapomnim take stvari, veš, da si tist, da ne moreš še tukaj laži, tukaj stvari, Kaj pa Zelenski naredil? Zelenski je pa nazaj prihajal pa govoril, da sem bil jaz kriv, da on pa tega vedel ni in tako naprej, pa ponavljal, pa grozil in tako naprej. Kako naj jaz pa to veme, vse to, kako se naj spomnim takoj. To je baraba ta Zelenski. Je. Zelenski ni hotel vojne. Uradno, ne? Uradno ni hodil, uradno, ne? Kaj je pa govoril? Govoril je pa, da sem bil jaz kriv. Povejte. Jaz sem bil se koga družbo pričakovala. Ne, se je zdaj stvari tako biski. Obkrek koga. Ne bo, še velikih bo prišlo. Če koga družbe niste pričakovali, se pa problema so. Ne, to pa nisem rekel. Ne, ne dite, ne. Povejte, kje ste bili v tem? A tu sem jaz šel tam. A vse poštrijan? Sem šel in je tam en gospod, pa on je pa je del iz uprave in je šel čez in pa je on meni tole sprintal. Aha, ambulanta košir, 29.4. včeraj, ne? Tako. Danes smo pa 30. Ja, se pravi, tu so meni sprintali pri vas. Pri nas? Tu, na oni strani, na urgenci? Tu so na urgenci, tu je meni en gospod tam na urgenci. No, super. Iz uprave meni tu zrihto. Evo, veljavno. Super. Tako. Vse okay. Kako pa te je veljavno? Mislim, zaradi tega, a ni to sem 24 ur, nekako tako je to, ali kako je? 13. Pa 35 sekund, 29.4. Ja, dobro. Ne. Meni kaže veljavno. Ja. Hvala lepo. Lejte, zdaj pa še mečkeno počakajte. Tam je nek 5 do 3, ko ste šli pa vsi gor, ki čakajo za vniske. Najlepša hvala. Ne bez problem. Hvala lepo. Ja, nikomu. Ja, zdaj, ne, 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 ne,
Jaz sem vas dal v večno vaso, da jih povem. Vse, kar je fer, je fer. Ampak imate pa tri letne šole. Nimate tri letne šole. Pa se jim zgradi. Ampak mušte pa jo. Ampak zdaj še dovolj, da vam povedem, da je to Ja, ja, vi ste bil pa po vsemu temu. Ne, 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 jaz pa, ker se spomnim, ko se delo isto, pa tu, kaj je bilo. Ja, ampak tu tudi niste tako nekako, no tam, tu je že tam bilo, tam leta 2008. Ja, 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 ampak verjamem vse, ampak... Dva tisoč osemsto, ne ja. Ne vem, nimam pojma. Ja, ne vem, nimam pojma, kaj se je dogajalo. Kaj se je samo kaže tukaj, kaj se je tako? Nisem ne. Za 2007, jaz moram zvedeti pa, da je svoj status upor. 2006, ja. Kako ste rekel, da se piše? Junkar. Junkar? Ja. Ime? Ime. In pa, si tukaj prižal? Ne? Ne. Čakaj, zajemno si se, ne? Punko imaš, ne? Otroko imaš. Ne, ne. Tako je, da se punko najde. Je. Je? Ok, dobro. Izvini. Hmm. Dobro, kako gre vse? Kako je? Dobro. Nič problem. No, jaz, to znaš, jaz jih dobro ga želim, jaz se dobro želim. Jaz sem stvar, da nima nič, tako je stvar požala, tako je. Pa ovo samo prije. Ja. Vi greste na Neuro, tretje nadstropje in gospod bo šel. Dvigalo, tretje nadstropje, iz dvigala se gre desno, aha. Neurološki. A iz dvigala se gre desno? Ja, desno, dol, proti otroškem, na desno stran. Aha. Je neurološki. Pa ko bo ura enih 5 do 3, pa kar 5. PCT vam je pa že gospa preverila, ne? Yeah. Je, ne? Adio. Yeah. Adio. Hvala lepo.
sobom svom. I mislim da mi sve neki pa što mi kad daš informaciju pa što. Pa kad daš informaciju pa što. Tu vam to tako povijem da ste u Kovinjaštvo, ne? I druga stvar. Na Bodržavu. Da smo se zmoti pa sam tako. Zdaj, ali vam je uspjelo samo zaposliti se, ali ne, ne vem. Ampak ste to poskušali kar neki časa. I mislim da je to rastalo 2015. Da je vam. Tudi me bo držalo, da ste probo, pa probo ste neki narediti neki biznis, neki. In pač največ še je dopadlo palestarske te dati. Maksimalno, ker se spomnim prvec doma, ne? Tu se spomnim, ne? Prvec doma, recimo, ker se... Vi ste zbizovali. Vidim, vidim. Ja, tako. Zdaj, veliko je možnost, ne? Veliko kombinacije možnost, ne? Ampak zdaj je ena stvar, ne? Da vam povem to, ne? Same lučne. Tako. Tam lučne. Pa dobro. Ampak... Spomnim se, da ste... Če niste se prav biznisa, ne? Svojega odprl. Mislim pa, da ste tisto delavnice, da kaj je to 2015. Ne? Da ste tisto eno tako delavnice, ne? Ne? Ali možno? Pa se mislim, da se pa že sam začel, da se pa sam biznis naredil, da se sem jih vzel tako je to vse. Zagnan se pa bil že to, a niste hotel, ni se še vse. Ja, se je prav, se je prav, prav je.
Jo, servus. Ko je zdaj, ste se zmenili? Za ponedeljek zjutraj. Tistem, katerem sem že preverila. Dobro, ajde. Da smo že govorili, pejte ja. Zdaj kar ja. Lepo počasih na oddelku. Tisti pa se še nisem, bom pa zdaj prav. Pa maske, kdo prav, ja, po eden. Tako se pa vse, da imamo postavljali. Ja, ne. Vašo malo za sin. Prav ti sredi obnjaša, tako da se tu učiva. Živa, še za prvo. Hvala, koliko se mi je tako da ono sam ne bilo tako. Čakite. Je bilo da dva peca. To neki zameš. Jo, učasno. Nisam da mi ješao. Res? No to mi ne inači, ja sam se nisam poručen. Nisam se poručen? Ampak se pa se čist nekje vzal. Še bi rekel... To ne bo držal majsta. Niste se tukaj se vzal? Iz Krškega se. Pa sem se pa zmotil. Pa ste vedno bil iz Krškega? Ja, vedno. A vedno? Aha, pa tukaj sem se pa pa zmotil. Majsta reč. Aha, aha, aha. Dobro. Pa sem vesel, da sem se zmotil. Je tam živi. Thank you.
se pravi, tukaj smo mi že bili s kapšom in tako naprej. Kapš je tudi vedno uporabo GC, kjer ko je gor prišel, da prvo stvar ti naredil, je v GC šel. Oziroma, vedno ne vem, ampak tu je svetovalcu. Jaz sem pa prišel na objekcijo, da sem povedal, da je se avto stralo. Samo šest. Hvala lepa vam. Ja. Hvala. Danes sem pa jaz prišel pogledati. Danes sem te pa jaz prišel pogledati. Dost časa sploh ni imalo. Tukaj sem lahko samo 15 minut pa te. Se bo spluval to, da kaj imaš? Da spluvaš, tada, da ne boš v ustih mu. Boš plunil, če ti pomaga. Te obrižem lahko tam okoli ust, kaj imaš? Da okoli ust imaš šo da. Okoli ust imaš šo da delo. Dej, plun, tada, plun.
dal še ta obisk. E, poslušaj, mene ena druga stvar zanima. Hodeš kaj? Pravim, če hodeš, če si gledaš kaj, če hodeš kaj? Hodeš? Koliko prehodeš na dan? Daj mi boje, koliko korakov narediš? Ne narediš kaj dost? Ne razumeš? Ne razumeš mi kaj dost, kaj? Tekočine popiješ kaj? Koliko tekočine popiješ? Pravim, koliko tekočine popiješ? Še kopine. Tekočine. Tega. Spravo, tega kaj popiješ, ove? Piješ kaj? Koliko? Boš pil? Ti dam? Boš pil? Moraš pil. Ko? Ne bodo prijeti. Tako? Prijeti ne bom. Spravo, čakaj, jaz se malo posla. Imamo šturno na to, da si preklopim. Se pravim, to zadevo prema je preklopeno. Ok. Kako se počutiš, kaj mi povej? Kako se počutiš, kaj mi povej? Kaj? Pravim, kako se počutiš, kaj? Kako? Ja. Ne slišiš? Ne. Kako se počutiš, kaj? Slišiš? Ne slišiš, kaj? Ne slišiš? Slušni aparat. Slušni aparat. Slušni aparat. Slušni aparat. Ja. Kje je slušni aparat tukaj, kje? Bo mama vprašal, pa to ne bi mošil. Pit moraš. Pit moraš. Pit. Jaz bom do sestra šel vprašat malo. Bom nazaj prišel. Bom nazaj prišel. Četa obril, kako so tudi s tem? Kaj danes sem iz prvi člani, tako da že 5 dni pa vidimo na dobro zapisati. Aha. Da, vas odstava, da stava učeva. Čau, vas
se zanima kako je, da ste vizurni, ja, ampak se še vizurna, no, to dok je desna poznam. Vi ne, nego poznate da, skrpi na ternom je ti stan. Te to su stanje zdravnik. Aha. I još sam dala sam na hitar vizitu, ne bi rekli, ne moram reći. Pa boste pošla u sobu, če jeste li da sam meni par stvari upravo? Ja će vam znala da odgovarate, da se ne neće to, pa vidimo. Jes mislim da će bih dobit potem biti. Ja, imel je pač kar, a ne, in demenca, deliri, eto. Kaj pa že imel zaprašat, ne? No, veste kar bi se prašal, ne? Zanimajno, kaj pa me že tu penamo? Penamo v že ko sem jaz tukaj prišel, jaz sem šel iskati tam, da sem obrisal na kolos. A je bilo okay? Ne, ni bilo okay, jaz bi ga ni bilo okay. Če ste slučajno. Gospod, kako ste? Ampak te nam pa kar prihaja ven. Jaz sem mislil, da morda celo bi vas vprašal, kako je z njegovo se bral, če dobi dovolj tekočine. Tu mene skrbi, ker ne bi rekel. Da bi prišel do kakšne take stvari, da bi... Ne, dobivali, da bi nam pa... Da bi bil, skukaj se reče, da bi preveč zdravil dobil, a ne, pa dehidriral. To je tega ne bi rekel. Ja, dobro. Ker tu se dobila je prost, ne. Ja, ampak pač dobiva fiziološko raztopino, čudeža pri gospodu Novmane, da je star, demenco, a ne, da bomo ga omladili, da ne moramo, a ne, si to razumete. Ne, v bistvu, jaz premenil demence to opazil nisem. To je ena stvari. Ja. Zato te stvari me zelo skrbijo. To je ena stvari. Govorite o čudežu, kaj predvsem predvedeva, da kaj to čudež? Ja, da bi gospod bil že spet mlad, ne? Ne, do tega verjetno ne bi prišlo. Gospod je starejši, ima pač okvaro, tako da pač te že gibre, malo deliranten, kar pomeni, da je zagotovo bila demenca, tudi če bi niste opazil, ki se je zdaj demarkirala, zato ker je v novem okolju, nepoznano okolje, pač to potem ljudje, ki imajo neke začetne demence, se te izrazijo. Tudi to je verjetno pri gospodu, tega je pri gospodu prišlo. Gospod dobilo fiziološko raztopino, dobilo vse zdravila, tiste, ki so zapričevali ekonomnih pati, ampak gospod je starejši, nam moramo roko v ogen, da ne bo več pošlo do krvine, ne? To zadevo jaz vse razumem, ne? To zadevo jaz razumem. Kar se pa nas tiče, mi zdravila dajemo tako, kot mi mislimo, da je najbolje. Tako da pač to možemo zaupati. Zdravila pač date noter kot raztopino, potem intraveno potem dobiti, a zdravila še? Ne, tudi preko uz dobiva zdravila. Tudi ravno dobiva zdravila. Glede tekočine, vidim, da je tam tekočina in pri strani, da je malo, je uživalo. Je bolj malo popije, zato dobiva še en cel liter dožilo, kar je tudi dovolj. Za tako starega človeka je to dobiva. Ok, to mi je predvsem zanimalo, kaj je v bistvu pivo. To je navajna fiziološka misla. To je zelo dobra stvar, to je fina. To sem hotel vedeti, kaj je v bistvu tako. Ja, ampak se pravi, to, ko bo gospod šel od nas, bo šel verjetno v dom, a ne? Ali da boste sami vzeli, jaz ne vem, kako se ste videli, a ne? Takrat ne bom imel fiziološke, takrat bo gospod mogel sam pit. To bo mogel videti, zato bomo mogli počas poslušati mehvat, a ne? To bomo videli, kot nam bo šlo. Gospod bo pač nekaj mogel iti, tukaj zagotovo ne bomo obostiti, a ne? Sigurno, da bo šel domov, če bo kamo šel. No, pa ga ste mogli pa potem doma, di dost krat opomen, da mora biti, a ne? Kako je pa kaj z njegovim gibanjem, me zanima? Ja, se vidite. Se pravi, da skoraj ste živ.
To ne, nima fizioterapije, aha, ne? Aha, nima fizioterapije. Ima fizioterapije. Aha, ima fizioterapije. Ampak med prazniki pa nima fizioterapije, tako kot noben drug nima fizioterapije med prazniki, ne? Aha, prosim, nisem vas mislil razžalati na kaj razve, zato sem hvaležen za vaš čas, ki ste mi ga posvetili. Kaj časa pa, če vas smem vprašati, kaj prazniki trajajo zdaj? Ja, prazniki trajajo to, kakor trajajo, ne se veste, kaj imamo praznike. Imamo prvi maj, imamo drugi maj. Aha, se pravi, za enkrat, ker bi teh praznikov še ni prišel, je dva terapija pojem. Tako, do petka. V soboto ni bilo, ne? 12 je soboto, 12 dni, 15 dni, nedela koliko nikoli ni, potem imamo še ponedeljek. Ker samo zaradi svojih vlastnih potreb, se pravi, ker bo prišel domov, da se sprašuje, kako pa zvede tukaj terapije? Ja, kako je razmožen? Jaz ne vem, jaz bo se nam povedala, ko se da ne poznaš. Se pravi, imam pisano osebno na zdravnico, ki jo vodi, pokličete lahko v torek, ko bo spet vsi v službi. Jaz vem, da imamo super fizioterapevtko, ki dela po maksimalnih rečeh, tako da zagotovo dela z gospodom tisto, kar zmore. Zdaj pa jaz ne vem, kaj gospod zmore. Jaz sem gospoda danes prvič videla, sem ga pogledala, vedela sem ga malo težave. Mene je bolj všeč, da se z vami pogovori. Čisto bom. Ja, sem vam jaz ne poznam gospoda. Ne šlo, da, zaradi tega mi je to všeč. Ja, ampak... Ker bi jaz videl od tretje osebe, se pravi od zdravniške, da mi da tisto odgovor, tisto vprašanje, kot je imamo, da ste zaradi tega. Ja, sem za zdravnik. Se bolj s tistim zdravnikom pogovori, tisto ga vodi, a ne? Ja. Pa jaz ne vem, ali ima dr. Fulsova, ali dr. Jančeva, ali dr. Bojlič, to pa ne vem, kdo ga ima, ne? Tako, definitivno. Ampak potem primeru imamo pa dva. Se pravi, ne, nekako. Ja. Nekako gledam na to stvar. Ja, no, jaz sem vam zelo hvaležen. Dajte mi ena stvar povedi, ti kamo gre iz ust ven. Ni nad sabra, ta zadeva. Ne, če ni, da ni, kaj sem mislila, da je kaj bruhov, zato sem se sprašila. Ni bruhov, ne. A ja, ti si se lahko zadal. Ja, ti zdaj bi si pač tukaj takole gospod ležal, ne. Če bi bruhov, bi lahko tudi kaj, a ne, podihal. Pa bi lahko problem. Tako. Ampak ne zgleda, ne, tako da je vse vedno. Dobro? Ok, najlepša hvala vam. Ja, sem se pravi. Za bolj natančne informacije se morate z osebno, mislim, se morate s tihim pogovoriti, kaj bo od gospoda, ne. Jaz ga nas prvič videl, jaz videl, da je gospod v slabi koži, ne, da ni mu najboljši. Ja. Se pravi, potreba veliko skrbi doma za njega, ne, dolgo vredno mogo bi pač skozi zdravo njega, ne, oziroma vsaj trikrat na dan, ne. Mislim, da bo potrebno, ne, mislim, da bo ta stvar potrebno. Tako da se boste mogli tudi organizirati, ne, oziroma najde tam doma neko pomoč na domu. Tako. Ampak to več, kot to vam pa jaz ne moram, ne. Ne, se ste mi, da ste mi dobro obrazložila, verjetno, da zdravnik, ki je skušil, ker bi že verjetno zdobil, potem to živo zmanjo na moje vprašanje. Da se vam hvaležim. No, jaz samo to ne pustim, da sprašujete, če ga preveč zdravili, mi dajmo zdravljati. Aha, ne. Ker mislimo, da je zanj kar najboljše, a ne? Ne delamo nekih poskusov na ljudi, a ne? Ne, veste kako je. Jaz sem bil v ZDA in sem imel eno zelo slabo izkušnjo za eno staro gospod. Za eno starejšo gospod, ne? In zaradi tiste izkušnje, kot sem videl, ne? Da je bila, kako se reče, over-medicated, in zdi kaj žrediti. Tako je v bistvu gospa preko dilerijo, ki se omenira tudi na dilerije. Vse to dogaja. Želel vedeti posebej, kako je tudi v vezi tega. Jaz demence pri njemu nisem opazil. No, ampak jaz vam pa povem, da vsak človek, ko pride v neka leta ponovat, ima neko demenco, ki je dobro lahko, če je gospod bil nekaj izobražen ali ne vem kaj, jo lahko dobro skrivajo v domačem okolju. Vse zgleda, da teče. Ko pride ta neka okužba, ko pride neka kap, ko pride nek stres, ko pride v tuj okolj, ki ga ne poznajo, ko pride ljudje, ki je, pa pride ven na plano. Temu pravimo demarkacija demence. Ne, da se prikaže demence. Koliko je pa bila slava pri njem? A morda kaj veste? Ne, veste kako je? Ko je gospod v akutni obravnavi, se pravi, zdaj je nekaj po kapi, pa kar je v tko, ne moreš ti oceniti demence. Se pravi, ko bo gospod... Po kategoriji, najbolj šlo to, da se bo kategoriji. Ko bo gospod šel, ko se bo zrehabilitiral, ko bo doma nekaj časa, takrat se da potem to ocenit, pride neurologu, pride, naredi se vprašanje,
vprašanje, če bo zložen sodelovanja, če ne, potem nekaj zaradi kapitov prizadeta, ne, da ne gre, in na ta način se potem doce. Zdaj, v tem akutnem dobi se ne da, to so vprašanje, ki mora gospod sodelovati pri tem, v kakom stanju trenutno ne more. Še bi jo se vprašal, kaj bomo na njegov slušni aparat, ker me ne sliš, to je žalno. Ja, tako je. Zdaj, če bi gospod ne bi bil zmeden, gospod včasem zmeden, ne? Bi lahko. Zdaj bi se ga pa potrgal, pa zgubil bi ga pa tako. Se pravi, ga imate nekaj, ki je spravo njega. Tako, ja. Pa bi ga morda jaz lahko uporabil, da bi zdi komuniciral s tebe? To sem se pa pol sestrami zmenil. Kaj vam prinesel za brit, prav? Zdaj je, ja, bomo pustili. O, kako se biti na kratko. I bomo zdaj pustili na miru. Kaj pridejo, jih boste vprašali za to, prav? Najlepša hvala, ja, ne si hvala. Vedno, no, sedaj. Hvala, že ja. Ne, ne, sedaj, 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 ti dođe. Ja, jaz te razumem. Zdaj ti bo je prinesel za brit, pa se bom šel njih vbrit. Pa te bom jaz tako vbrit. Sestra bo prinesel za brit, pa te bom jaz tako vbrit. Zdaj. To morda bo še slični aparat, dolgo za sluh. Sestra pride. To bo. To bom lahko komunicirala. Ja, če ne slišiš, pač ne moreš. Prav, da če ne slišiš, ne, pač ne moreš. Sestra sliša, da. Če jih gledam to, da vidim. Ja. Drž se, da vam pridemo v tukaj. Kako? Drž se, da te vam dobimo v tukaj. Ja, ne sliš. Pravno potrudi se, ne? Ne slišiš, potrudi ja. Se, da te vam dobimo v tukaj. Da ne greš več nazaj njima tukaj. To ni bilo pametno, ne? To niso pametne stvari. Potrud se malo, pridim pod sodeluj z njimi, pa te bomo ven dobro, pa zrihtel, spet. Ker tle je noter ni vrošno, jaz ti povem, doma je lepš. Verjamem. Okay. Ja, no vidiš, že si ti to probil povedati. Skus ti probim to povedati. To me ne razumeš, ne verjameš, to je res. Ti bi moral mene poslušati, ne malo. To sem ti tako na srce kolabil, pa nisi hvala, da si viža tudi. Se bo ok, se bo še vero. Ja, kaj si, sigurn ga. No, zrihtel. Ja. Jaz mislim, da bo ok. Ok? Zaradi tega, ker srce ti dobro dela, se pravi, da si vitalni organi noter so močni. Tu so pa take pomembne stvari, kar se kapi gre tu, zelo pomembne so in tako naprej. Jaz mislim, zdrav si, glede tega, da bo ok, da se boš pocajtil. Ti je samo sodeluj, čim probi, pa čim več tekočine popiti. Pit. Tu je ta glavna stvar. Pit, ta glavna stvar. Boš popil? Kako? Boš popil en kozarček? Ne? Jaz ne pijem. Jaz čim manj pijem. Veš, kako v bolnici največ ljudi umre? S tem, da jim daje veliko zdravil, pa nobene tekočine. Ljudi v bolnicah dobesedno... Tako delajo. Ljudi v bolnicah dehidrirajo dobesedno namenom. In potem zdravila je konc. Zastopiš. Zato tukaj praviš, ko ti ne piješ. Od kje si se pa ti spomnil, kdaj pa tebe to naločil, da ti ne piješ? Pit moraš. Sam si povedal, če ne piješ, ne čiješ, moraš pit. Evo, živjo, sestra, moška. Kup. Hvala vam, kaj vam za tore. Kaj bi vas napijes še prasil, če bi se dalo morda dobiti njegov slušni aparat, da bi morda malo bolj. Pa ne vem, kje je. Če bi kakšno možno tako. Zdravnica mi je pač nekaj umenila, da morda bi se predalo, pa bi bilo... Daj, daj pogledaj, če ja je tukaj, ko mi ne spravljamo kaj. Se pa jazno, ne? Ja. Evo, bo šlo? Ja, meni ne bom, jaz sem vada, ne bo zvitelce, pa se bo zvitelo. Ja. Hvala lepo. Prosim. Kaj vas?
To da bom tudi prinesel ti drugič, da bomo zanihala aparat. Kak se ti je sam? Prvi video. Slušni aparat, ne? Da si slišite? Ja, ne vem, bomo probali, če boš ti slišal, ne? Moramo probati, če bo kaj iz tega, ne? Te slišiš kaj? Neč. Neč me ne slišiš? Slabo. No. Baterije se pravi, no? Ne slišiš, ali ne slišiš? Neč. Čist neč? Čist neč. Ok, bom mislila tudi delo, kako je. Tale je zamašeno, vidim, da je čist zamašeno, vidiš tole. Tale je zamašeno. Jaz sem nekaj nekaj nekaj. Bo mi smo zdaj prišli. Kaj bo sad te nekaj lepo prosim? Prašal bi vas, a bi lahko preplačen, a pa slušnji aparat, pa sem je prvi zamašil. Če da, da sem morda nekako prepričil, to je, kot mi se bi prepričil, da bi se da, da bi se da, da bi se da, da bi se da. Joj, najlepša hvala. Pa naj bo šlo. Tu pa, zapravo da ti je, ne? Ne vem, ko bi druga naj dala takega. Pa tam je zdravnica tale, ki je, ne? Ja. Tale gospodična. Ja. In ona je začela tukaj 2000, ona si se dežurna, ne? Tukaj bolna si kaj, 2008 je začela ona tukaj. Kako ti misli? Tudi ste pa še mlajši. Ne vem, ona je za mano prišla drugače. Za mano je prišla. Ona je za mano prišla. Znate jo? V bistvu mislim, da se jaz spomnim, ne? Sem bil tu Štenačo, pa je to 2008. Ja, ne vem, če ti vrjam. Ne? Ali pa... 2018 bi te rekla. 2018 je bilo tam. Ne vem. Našem praktičen del, da je bilo tukaj, za kaj ta razga. Ne vem, če te trebam, da si bila res, ne? Res? Pa še bilo se pravi še na drugo stvar. Kaj pa stranišče je pa samo tam, da? Za vas? Na levo. Ja, ja, tle, samo tam bi morali. Tako. Kako boste skušali noči? Vse je skvrto. Hvala lepa. Kar se zdravniškega osebja gre, je zelo, zelo, zelo zakamuflirani. Vendar je pa gospod sestra, ki je noto prišel k meni,
bom povedal, že to je sigurno 2008 leta. To je tudi mladpovec. Ampak zakamuflirani tako, da to ni res. Verjetno še celo, ko je bila študentka, ki je ta zgodi tukaj, da se je imel tako kot tisto, da je bil mladi zdravljen. Najlepša hvala vam. Ko ste tukaj? Najlepša hvala vam. Ti moj prijatelj. Kje si? Živjo. Vidla so se včeraj. Ja. Še samo sata ima druge stvari, pa zato prosim. Kaj pa najlepša zdravniška sestra, ki te dela, se pravi fun? Ja, ja. On pa je tudi 2008. Ja, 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 on pa je. Pa je mlad, pa se ga spomne. Ja, ga se bolj lahko spomne, ja. Pa tudi eni drugi stvari, ki je danes se spomne. A tudi? Tudi ti se. Hvala lepa vam. Zdaj imaš pa srečo. Zdaj imaš pa srečo. Srečo na nesreči. Kar vidiš v bolnicah, tako brije, tako jaz brije. Tako da bova dala tule in zdaj mislim, da boš pa fino križil. Zdaj pa moraš slišati, kaj? Zdaj pa kako slišiš pa zdaj? Kako pa zdaj, ki slišiš tu? Ne slišiš? Ne slišiš, ali mene slišiš? Mene slišiš? A res, ej. Mora biti ne slišati. To pa ni možno, da ne slišiš. Slišiš, slišiš. To mora slišati. Čakaj. Kako da ne slišiš? To ne mora slišati. To pa ne mogoče, da me ne bi slišalo. Ne slišiš? Slišam. Oren je, ne? Ne. Kako da ne? Čakaj. Če sem jaz slišal. Čakaj. Ja. Kaj? Čakaj, čakaj. Ne slišiš, da me ne slišiš, ne? Ne. Ok, pa če me ne slišiš,
Zde je čistno prihano. Ja, pa imamo pa samo takole namela, uvej. Zdaj, tega, ker ti je kak in nikoli ne veš, če je njega, kaj pa zdaj, ne slišiš, kaj bolj? Ja, zdaj bolj šešam. Zdaj me pa dobro slišiš? Ja. Aha, se pravi, da tam imaš še en problem, pa. Če ne imam pa, neki. Pa imaš pa noter za mašeno ali kaj tam, ja. Zdaj, ja. Ampak to zdaj je čist nepomembna zadeva, ti se zdaj kar lepo, bom rekel, čakaj, da te, daj si noter tole lepo, no. Kako je zdaj kaj? Slišiš dobro? To je tista stvar, ne? Samo v nobenem ušesu ne slišam. Zdaj ne slišiš o mene? Ne. Ne slišiš me? Slišiš o ne slišiš? Ne. Neš ne slišiš? Ne, da samo slišam neki hetrop. Kaj neki hetrop, ja. No da, kaj pa zdaj? Tudi ne slišiš? Ne, ne, ne. Ne slišiš me dobro. Ok, čakaj, da vidimo še enkrat tukaj. Ok, daj bomo takole nadelali. Ok, na tisto uho spak tole ne gre, vidim zdaj. Jaz si bom svoje prinesel, čakaj, pusti do njih. Tu ni, ne vem kaj. Na svojo mašinco ti bro. Hello. Okay. Tu pašene, kitalce pašene. Bilo pa svojega dal. Ajde, nekaj, da naredila tako, da. Še to tu
Kako pa zdaj sečeš? Dobro sečeš, ne sečeš? To pa ni mogoče. Ne sečeš me? Ne sečeš? Ne. Ok. Kaj pa recimo... Kaj pa recimo zdaj? Ne sečeš? Ne sečeš me? Ne sečeš? Ne sečeš šest meč? Ok. Halo, halo? Ti pa ne mogu veče. Ne slišiš, nisi slišal neč? Čakaj. Slišiš ali ne slišiš? Ne. Ne slišiš? Ne. Ti pa nisi čisto pričal, če res ne slišiš. Ampak, dobro. Stavljam zrihte kot. Gremo se mi da lepo obli. Gremo pa tisto stvari naprej. Čakaj, moram nazaj prijeti. Gled bolj kot katera koli sestra tukaj. Ne znam, ali oni tako rekli, jaz. Samo na mer bo, sem že napaka na mer. No, to
da je vse zrihtalo, da bo fino. Da se nisi pa kcaj to gorijo malo bo pocupalo, malo moram pocupati, ampak boš pa čist, ne? Tako bomo zrihtali. Brzino. Ne bo grob, ne? Se če te tole malo zrihtamo, tako lahko malo gleda ostane in pol to. Aha, tam je bilo pa hudo, ne? Nešto je. Zdaj se pa na to stranu gledam, tako je. Je hudo, boli? Ne, tega ne. Aha, prej da pa je, ne? Prej da je. Prej da pa je malo. Je. Je malo more, ne? Je malo more, preveč pa ne smije. Ja, tako, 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 super, super, super. Ja, no, no. Da te je tudi malo začupalo, ne? Neč kojega. Ja, malo tako naredi. Težko, ne da. So se hleda nagli tako. To si imel tako naredi. Tako je, ja, tako. Ja, tako. Ja, tu mi je na hitrce zrihnem. Ja, Vse, veš koga je, da ti jaz razložim. Ker se tudi cajta nisi, ne, rihte to, da se nam je bilo. Se nam je bilo, tako se nam je. Neč, ker te noben ne mora reči obriti. Tu je, tukaj je zelo na tebi delan bliže znanje. Kar, neč. Kar nam je bilo, tako se nič ne sekirati.
se zreša tako dokaj. Še profesionalni brevški ne znači. Ajde, daj na to stran. Tako, eto. Malo suho, ampak ne prehodil vrijeme. Jaz to čestno mehko od vrha dol grem, veš? Da ti je tisto, kar je to dal bo, ki se sicer vidil problem pa prvo stran, ampak tako malo bolj. Pa ni nič, da bi bilo kaj koli. Da bi ti vreko, da te. Da pa kar zdaš malo, kaj da bo še najhojši tisto. Kar nam je prvo. Tudi tu gre hitro samo, dobra klinca je dol, sestra je dala dobra klinca. To nam je to, en, dva, tri pa dobro. Nič ljudja, nič ljudja. Vidiš, ko sem te že skoraj ubil, evo. Še malo, ko si izvod, evo. Evo, ne. Evo, lej. Brez bolečenica, brez vsega. Ja, zdaj pa tako, ja, zdaj se pa malo na tako, ja, tako ne. Jo, vidiš, to, zdaj tako. Jaz sem ti rekel takrat, se spomniš doma, kaj sem ti rekel, da te bom jaz zbril, če hočeš vsak dan. Pa nisi hvala, tudi tu sem ti ponudil vse. Vse, kar se dalo. Pa si mi rajš mama, pa ti so pa gor, pa dvori. To, če ti nekdo... Pa vidim, da še znaš kaša. Še nisi tu. Še nisi pozabil kaša. Še znaš. Čakaj. Ajde do kaše. Tu boš bil čist, tu boš bil čist popolnoma obliv za ene dva tedna. Ne, tu se hecam, ampak sestre. Opa! Tako. Kaj tako naredi? Jezik od spod, tukaj. Tukaj. Pena prišla v nos, nekaj malo. Ajde, dede, dobro je, dobro je. Še malo tukaj. Čisto mi je pa tam čisto rahlo takole, da je, vidiš. O, vidiš. Moraš kar iz te strani na dela, iz one bolj težko gre. Hop. Moraš, znaš,
malo se moramo rediti, vidiš, še malo pohecal. Ajde, vidimo, da vidimo, kako časa bo še. Op. Neč? Op, op, op. Neč, neč, neč. Ja, zdaj si pa že obrek, pripravljamo. Za kašo, še nisi do zdaj ne pokaš. Mhm, je pa tvara mašina, ki tudi pa tisto, ki te zaradi česa tudi kašaš malo. Samo pa še tu stran dalo na hiru. Če hočeš zakašati, kar zakašaj. Ker ovajše se, nimaš kje kaj. Drugač tu pa vidimo, da se še počul to fino, pa se zelo obrek. Nekako obrek bolj kot prej. Kaj da smo tudi nabrovali. To. Bom jaz nazaj prišel, čakaj. Bom jaz nazaj prišel, bom jaz zamenil voda, pa pridem nazaj.
imaš pa ti, bom pa jaz. Ali pa takole narediva, da ni napisal. Takole ne začel nisem. Takole. Moramo pa to dol do tale. Imamo tri teče. To je zelo nekaj vežna stvar, če ni spravno, da je fino. To je pa še huješ, ker srednice se brigo je tale. Ta pena nešto drugega. Tu moramo fino spraviti. Včasih se spomnim, te pa še kapšta lahko odmriti. Kako je bilo? Samo kako je bilo? To skrne. Zdaj jih se bo treba pa domov prijedeti, ne? Da boš kakšno šuko še ujel citalce, ne? Tako da vidiš, tu da ni lajfta. Pa še ti jaz ponudim, da nas prejahat, pa kaj zarijez, da ti zarihnam, veš? Tu je kar zauzet, ko se mi zabral. Krv jaz pa tisto. Veš krv? Kruh, ki ješ kruh? Ne tu, vidiš. To je pa kruk. Jajca pa take stvari moraš jesti. Tisti, ki tebe naučil futrat se s tem zjutraj, to je zelo slaba stvar. Zdaj si pa že kar v redu kaj, da vidimo, še tvoje malo. Kaj imam še malo tega. Kako se kaj počutiš? Boljš? Je ti boljš? Ne sem si kje, je tisto zelo zavihtala takoj. No, pa samo od sebe zginjeno in si zrihnem. Vlip. Hvala. Ja. No. Vsake cajte bo moral jaz prijeti. Če bo videl lepo vsak dan. Dobro je. Tu smo zrihtali. Tu bomo zrihtali, zrihtali.
pozdravljam, da vidimo kako se je, to je na to. Če kje to vse? Slušnja aparata. Na vidim. Kaj pa zdaj? Kako pa zdaj? Slišiš kje? Ok, ti boš pa. Vam razumeš zdaj, ki govori. Ne slišiš dobro. Sada ti bom še eno baterijo nekaj dal. Rezervno. Za mamo. Ne slišiš dobro? Ne slišiš? Ne slišiš? Ja? Na krivo, evo. Jaz smo jih nismo zvihtali. Ja. Pa nekaj smo zvihtali pa. Pocajtati se moraš, zvihtati se moraš. Vode moraš čim več piti. Tekočino? Ja, kurc, pa kaj pa, rej. To piti moraš po konc, kaj. Ja. Hočeš iti na stranišče, kakje stranišče? Kje pa je stranišče? Nič, tam ti dam tisto, pa se tam dej. No, če češ. Prvo se. E, kje? Hočeš na stranišče? Hočeš tam na stranišče? Ne. Jaz tam. Bom šel že pol. Ne? Če ne bomo kar dal not. Kaj? Če ne tam na not. Sej. Kaj jaz ne sem kaj, sej kaj. Sej kar dal gor no. Bi si v redu pol. Kaj vidiš, me vidiš dobro? Vidim dobro. Tu ti dajejo te kapice. Boš banano pojedel? Kako? Če boš banano pojedel? Ne. Banana? Ne. Ne? Kako je pa hrana kje? Kaj? Kako je pa hrana kje? Za nekrat ni dobra. Ja, moraš ti tudi tista hrana, ki doma ješ, ti se je zelo na dobra hrana, ne? Ja. A veš, je kruh, ki ješ sam kruh zjutraj. Kruh. Tega spoh jesti ne bi smel. Tu je kruh, nima vitaminov, nima zadev. Ja, ja. Pol je pa tu. Dajte pa, pol je pa tu, pol je pa kap. Je kap, je kruh. Kruh, nima stvari, ne laufa, ne more. Ti kruh. Ti mora začeti pravo dieto jesti. Tisto, kaj ti jesti pripravljen, kaj sem ti hotel pripravljati jajca pa take stvari zjutri. To je tisto. Vse je to kaj. Daj, moraš, nimaš kaj drugega. Zrihtati se moraš, da mu prideš pa kakšno ribo greš ujeti. Kar tako je zaračeno. Kako? Kako? Zaračeno. Zaporočeno. Zaporočeno, kaj? Zdravnik je rekel tako, je rekel praviš. Ne, najmanj. Kar je poješ, pojej. Najmanj. Najmanj. Čim najmanj. Se pravi, da... Vse, kar je zaročeno, jej. Kar je zaročeno, pa ne jej.
Ne, ne vem. Ker je zaročeno, jej? Ker je poročeno, ker je poročeno, reč za jej. Ker je poročeno, reč za jej. De ne jej. De ne jej? Ker, ker je, ker je pa takoj vrča vrčano. Ne vem. Jaz tega nič ne razumem. Ne. Boš moral bolj se potruditi, da bi jaz to razumel. Se tudi jaz ne razumem. Ja. Nikdar nisi. Nikdar nisi. Nikdar nisi. Kupa bo cajta še krčalo. Ja, tu je en pacijent, ne, pač. Zdaj si, zdaj si, zdaj nisi na, na početnicah, ne, zdaj si ja. Pač tukaj noter, ne, tukaj noter si pa zato, ker pač lahko za veliko različnih stvari, ne, zakaj si kaj noter. Lahko si tudi zaradi sebe, ker hočeš biti, jaz ne, ne, tudi ne, sam pa sebe prišist. Kako to gre? Ja, to, to, to slabo gre. Slabo gre zaradi tega, ker ti pač morda pač... Ker je še, ker moraš ne. Ne, to ni res. To, to spak ni res. To je tako, ker pač tako hočeš. To je to. Ni nič, ker moraš. Pač, tako, tako pač si si organiziral tako stvari. Ti si si organiziral tako. Ti si hotel tako imeti in tako je. Jaz sem ti rekel, ne, pa si kaj za tako umjer, in si to, kaj ćemo. Če bo kaj boljš ratel, bo boš zdrav. Tako je to, ti bom jaz ena druga stvar povedal. Ne? Jaz ti bom čisto tako povedal. Ne? Da bi kaj bilo, ne? Za tako stvar se treba potruditi. Orgi se treba potruditi, samo, samo ne pade z nebo. Brezlečni neč. Brezlečni neč, ne. To je ena stvar, ne. Če boš pa nadaljeval po temu, boš pač dobro tisto, pač kar, pač, kar ste si zastavili, ne. Ja, ste si zastavili. Kaj bo ratel iz tega? Obr oriš iz strani. Ne vem, kaj hočeš povedati, Paša. Ne vem, kaj hočeš. No, kar bo, kar, kar vidim bom najprej, kaj bo ratalo, potem bom pa naredil tisto, kar bo ratalo. Jaz pirat, da ti nekako uspe iz tega sranja ven. Ne, ampak, ne, ne bo nikde. Ne? Kako pa če uspet tle? Ne, vedno je lahko, vedno zvarno. Zelo. To ni res, to, kar praviš ti. To sploh, to je, ti si prepričan, da čisto popolnoma zvarno. Ali ne more biti drugačen? Ne, ne mora biti drugač, drugač ne mora biti. Tako, tako, tako govorijo samo ljudje, ki so zgube, zgubari tako. Tako mislijo, kot ti zdaj misliš, tisti, ki mamila jemljajo, mamilari. Da ne mora biti drugač. Ti si pač se prevzel nekakšnega razmišljanja od nekoga, ki, ki ti je narobe razlagal. Ne? Kapš je tudi hodil, tudi britno in tako naprej. Tudi tu je bilo. Zmrli pa isto, kot pitvo.
in nikdar drugače. Ne razumem, kaj hočeš povedati. Pa vendar je nikdar drugača voda ko vedno enaka. To ni res, to sploh ni res. To ni res. Tako razmišljajo samo ljudje, ki pač jim je dobro. Tisti, ki jim gre dobro na mlin, ki so zmeri, ki lahko prenesejo, ki še zmeri v redu, kakorkoli je slabo, pa se s tem strinjajo, potem pač grejo naprej s tem. Ne? Taki ljudje, ki pa enostavno povedano dojamejo, da hočejo stvari spremeniti na bolje, ne? Potem pa tudi neki uroko... Se tisti ne vejo, da ne gre to. Tle, v tem potoki, v tako na bolj ne gre, nekul. Ja. Samo na slab. Ja, v tem potoku ne. V tem potoku ne. Samo na slabši ne. Tako. V tem potoku ne. Zato boš moral, če boš hotel kaj spremeniti, ali pa naprej plavati v tem potoku. Tako je to. Epe, kar bolj vratalo, bolj čim prej slabši. Ne ratal do kraja konca. Ja, res je. Ker bo ratalo, bo čim prej slabši. Ja, seveda. Kam pa še šel drugam? Ne vem. Kam bo šel drugam in še slabši boš? Boš moral biti. Moraš se potruditi, moraš... Zdaj pa še tako ni neč buš, kakor je bilo prej, nekdaj. Nikol ni neč buš. Zakaj bi pa bilo buš? Zakaj bi bilo buš? Isto pele, isti potok pele. Ti si bil vedno v tistem potoku, ti si vedno v tistem kalnem potoku ribolov ljubav. Nisi ven videl človek. Tu si ti tisto zbero naredil. In si jo zberal, in si jo zberal, in si zmeril nazaj na otržu. Ja. Povedi, kaj bo. Drugi ljudje, ni nujno, da tako živijo. Lovijo zmeraj samo tiste, veš, ki si ne more pomagati. Ampak ti si bil čist. Ti si bil že penzioner in se skupaj te, in tega res nisi potreboval, kad si se na tako pot spustil s temi gospodine. Res škoda, no? Škoda, no? Za koga? No, kaj si pa ti šel? Kaj si predelal nekdaj? Jaz ti bom tako povedal, lej. Dragi moj otek, 28 let brez službe, kakorkoli, ampak po njihovo nikdar ne bo. Nikdar. Zaradi tega, ki jaz tam pa te stvari, jaz tu pa ne, pri meni pa tu ne gre čez. Ta prvi dan, ki bo to stvar ven prišla, se bom jaz pri njih osebno oglasil, da bom upravljala stvari račune. Če se pa tu ne bo zgodilo slučajno, če se pa tu ne bo zgodilo, bom pa vse vedel, da sem živ. Sej tu ve. Ja, jaz vem. Kaj tu nikde ne moraš skupiti. K tem pot, ki te... K njim ne gre. To je samo ena pot. To je samo ena pot. Samo ena pot je. No vidi, če bo šlo, če se bo dal obuljeti, bomo šli ali kaj, če bo boljši. Ja, pa reče. Že če ima človek mir, ne, da živi, ne, v miru, ne, to je velika stvar, veš ti to? Mir je svoboda, mir je nekaj, kar je privilegij v današnjem svetu. Saj moram tako. Zmeri pa tako ne bo, v mojem primeru ne.
Edino, kadar bo prav, da bo res tako pomoral. Prav ne bo nikoli. Prav ne bo nikoli. Edino, kar mora biti prav. Prav na tem svetu nikde neč ni. Zato je, ker vse je stvar dialoga stvari. Različni ljudje vodijo različne vrste dialogov. Zdaj, nekateri ljudje vodijo samo svoj dialog in drugih nočejo poslušati. Jih ne zanimajo, kaj drugi mislijo, ampak hoče drugim ljudem usiljevati svoj dialog za palico. Jaz pa na tak dialog nisem pripravljen. Me ne zanima tak dialog. Tako da, malo premislil o teh zadevah, jaz mislim, da zrihtel se boš, ker se mi zdi, da... Ne, jaz sem samo nekdaj prav, ker ne moramo biti tako prav, ker se ni dalo zdrgač, drugač se misli, ko tako. Ker se je pa dalo zdrgač se in bezorne drugač. Oni pa naprej pa drgač. Jaz mislim, da se boš zlizal tukaj, pa naprej bomo pa te tu pa malo premislil, zakaj si te nadspo. Če ti tega treba smo. Tu. Malo tu premislil. Kaj je tu, kako je tu? Bo še zvečerno drgal za vse. Tako kot sme. Sve nove, delno, se ne sme več. Kako? Da boš vse najedno kupiti to delo. Kako najedno kupiti? Da boš vse najedno eni to delo. Kaj to pa ne razumem? Ja, če te ne, če te ne gre dobro, se moraš romena. Pa za me, za me. Ker je pa tako, zdaj je tako v tem sistemi, si moraš zmarjajo nismo delati dobro. Jaz dobro delam, jaz v bistvu dobro, meni stvari dobro grejo, tako da... Zame... Trud zgali druge šipe. Zame... Jaz mislim, da se bo to izteklo, jaz... Ne vem. Težko. Težko se bo izteklo. Jaz mislim, da se je že dobro izteklo. Ja. Jaz pa nisem tako pesimističen, jaz sem že svoj primer dokazal. To je pa tista ta glavna stvar. To mene druge stvari ne zanimajo tukaj, veš. Jaz se ne obremenjujem z drugimi zadevami in tako naprej. Vse bo še. Vse bo še. Da bi spet bilo. Se mora nekaj nekaj zritati nekaj. Vse bo še. Ti je na lepe stvari misli, kaj da se zriti, pa kaj mi treba več nazaj prihajati. Probi krenut nazaj not ne prihajati. Ker tu so zdaj že take skrajnosti, ti tukaj spoh ne smel biti, ne. Tu, če bi mene poslušal pa delal tisto, kar sem ti jaz govoril, spoh tukaj ne bi bil. Možeš malo pomisliti. No. Tu gre vse po enem kopit naprej. Skuz gre vedno gli in moraš tako čim prej zamenavati, da se bo nekaj bužgal. Ja, se bo. Se, ti znam, ki bo tu vam prišel, se sem ti rekel, da bom obiskal vsem. Takrat bi dobil posebno obisk. In posebno. Posebno ureditev. Sej bo. Sej bo. Pa šti za tebe, pa je stvar. Seveda, moje stvari so tukaj. Sve to je prosto.
Vse nečem se kje rekaj. Dan, da sem se obrila, malo sem se zrihtala te fino. Kamiš pa tukaj, ne vidim, tule. Kaj pa tule? Tu imaš pa še za eno... Aha, tu imaš pa v primeru, če je... Čakaj, tu je... Tu je aha, ok, tu imaš pač... Vse, datum rojstva, rojen in tako naprej, vse imaš tada gor po zadevo, kako pacijenta dodejo. Dnje rojstva in tako naprej. Ja še malo pomijem, samo zadevo, tada da vidim. Mi je všeč, da ti dajejo tole tekočina, to je zelo dobra stvar. Sicer si pa to vedno dolgo, kamorkoli si šel, so ti vedno dali te stvari. Na? To so ti vedno dajali. Na? In tu sem ti jaz na srce skozi polagal, da moraš piti. Na? Da moraš piti. Tu sem ti skozi na srce polagal. Skozi sem ti tu govoril, da moraš piti. Stranišče je pa tako, da jaz bi ga tudi lahko zanimljal stranišče. Stranišče imaš pa ti problem, za stranišče imaš pa zaradi tega, ki je tako nisko dal. Pa se ne moreš pol gore stvet, pa školiko je treba za mene, ker jaz lahko naredim sam. Samo kupiti je treba, pa jaz zamenam obe školike, sam zrihtam to. Sam zrihtam to zadevo. Sam ga moraš zamerati samo dobro volju in moraš imeti... Ne, dnar je treba imeti. ...vedeti, koga moraš delati. Samo dnar je treba imeti. Tako je. I vse, drugo je še zavisno. Samo dnar je treba imeti za svedre, za školko, za dijake, samo... Jesi pa ti ubil od začetka. Prosim? Kje si ti na začetku? Sufracija, ne. Kaj te pa ne razumem, kakšna sufracija? Kakšna, mislim, ta prva služba. Ta prva služba? Isto, ko imam zdaj. Isto, ko imam zdaj. Boga mi je se hčerko Črtaviča se nisem hotel poročiti. Ker so zahtevali od mene na zavodu za poslovanje. A ne. Tako je bilo, ja. Ali tu se zahteva, Srbijo se zahteva, drugi. Tako je bilo, tako se je vse začelo. Pa se Boga mi tudi ne bom. Če bi mi bila plača, mi bi pa do tega bilo. In morda bi celo se zgodilo, ampak na tak način, ko so pa oni te stvari odbili, pa ne. Tu pa ti mene ne boš pripravil do tega. Se tako je prav. Veš, da boš pa ti mene na tak način razlagal, kako hočeš, pa ne boš. Tako je čist prav. Ja. Na človeško lahko, na nečloveško pa ne boš. Medvede se strela takrat, ko pridejo noter v sosesko, ne? Ko pridejo jesti smetnakov, ko pridejo kišem, takrat ga pomoreš. Ki jih ljudje futrajo. Ali pa takrat, če koga napade, ne? Ja. Če koga napade, ti bo spet napadil, ne? Ja, spremembo. Ja, mislim, vsakim, ki se enkrat začne, je pol... In pa kurc. Tisto pa nite več pol. Zastopiš? Ne zastopiš ti. Ne, tako. No, vidiš. V Ameriki pravijo, once you go bad, you never come back.
pomeni, ko daš enkrat na slabo pot, ne najdeš več rešitev. Ampak to pravijo so ljudi, ki zelo slabe stvari naredijo. Taki ljudje, ki se naučijo preračunljivih stvari, se vedno takih stvari potem tudi, se pravi, oklepajo v življenju. Ne znajo... Kje sva ti v začetek šure hodil? Na začetek? Ja. Na začetku sem hodil pa k Staričevi na Grm. Že dolg časa. Precej. Stančič je bil pomočnik ravnatelja. Osnovna šola Grm. Še na Grmu smo bili. Špiler je bil ravnatelj. Ja, to je že veliko let. Veliko let. Veliko. Veliko let. Vidi, kaj bo zdaj ratalo. Ja, jaz mislim, da bo vse v redu. Ja. Drgat se mi pa mislit ne da. Veš, ko ga je vprašanje, bo kaj bo ratalo? Ne, jaz pravim, meni se ne da drgač mislil. Jaz nimam nobenih drugih pomislekov. Ja, ali tudi lahko tudi na robe rataš. Tisti ta drugi pomisleki, ne? Tisto je pa neopredeljena demenca, to potem vodi pa v šizofrenijo. Zato tega ne mislim. Bodi pozitiven, pa bo vse v redu. Res je. Nimaš res. A tu ti si začel v takem pricu. Za robarskim. Za kakšno? Za robarskim poklicom. Za robarskim? Si začel. Kaj pa je to robarski? Ja, če si na robi začel. Na robi? Če si na slušalko začel. To pa ne zaslovno. Na slušalko? Kako to? Če neki začetka da veš, ne? Začet, ja. Ja, deči začneš. Možda se začetno za delo dela. Aha. To te na RM začneš. Tu pa ne vem, kaj je RM. Kaj pa te RM? Ja, tam da vas slušalko dela. Na slušalko na RM. To mi pa ne čisto ponovno neče jasno. Ampak ti si kar preser, ti si kar preser, ej. Ti kar... Smrt. Jaz sem dal velik skupno. Zato vem tudi veliko reči, ki sem jih skuzdel. Velik dobrega, velik slavega, vse sorte. To so vsi, to je pač. Vedno smo vse začeli od začetka. Pa ni ga končal. To bo retevra dela. In smo začeli, na novo začeli in v začetka veli. In enkrat smo dobro začeli, drugič za to, da rob deli, vedno deli. S tem upa pa takaj, ki si vedno gličal. Pa kad je pa večal
Gledaš, šel dela. To pa ni res. To pa ni res. Veš, zakaj ni res? Ti bom jaz povedal, zakaj ni res, da boš lepši spal. Zato, ker iz napak se učiš. Ja. Tis, ki pa napake ponavlja, pa napak več ne dela. Tis, ki napake ponavlja, tis napak več ne dela. Tu veš? No, vidi, kako tako. No, veš, kako je. Zdrav se vsak začenja začeti z delom. Če ti začneš nekje delati s rdelom, z rdelom, pa ni začneš tako delati. Če pa začneš na mnogo delo, bolj ima kurc. Veš, kako je? Ti bom jaz povedal, kako je to Aki. Ustrajnost, si slišal, da je za ustrajnost? Tu obrodi svoje. Ja. Če boš pa skušal na pakah mislu, pol pa je tu, je pa pol tista pot taka, ki pol je pa, kakor si sam prej rekel, isti potek. Veš? Tiski je skus, kar naprej rešitve je iskal, tisti verjetno nikde ne najde. Mislim, rešitve s tem, da je vse napake, da je bilo vse narodo, kar je delo. Tisti je kdo zašel. Boš nekaj od začetka. Aha. Ampak, če nimaš dobrega začetka, on ne more biti začet dobro. To tudi ni res. To sem jaz dokazal, da ni res. Tudi to smo dokazali, da ni res. Kaj pa oče? Poj, začel dela. Prekapšo je začel delati. Srvopojka, kamenice, redavlje. Kako? O, težki zaročavnici. Zaročavnici kapsa dela. V prekapšu leta 95. Ja, in poli si prišel počasno, da poreklo. Ja, mislim, kako bi rekel. Jaz sem vedno vedel, če ga vsem, to je pa men. Dobra stvar, pa nisem pa v bistvu rabo kaj iskati. Ker sem vedno vedel, če jav sem. No, vidim, kako bo to. Vedno je pa težje dobro firmo najde. Ne skrbi za tebe, da je dobro gre in tudi, da greš pošteno naprej. Ne vem, jaz nič o temu. Jaz sem bolj, mene bolj zanima. Kako firma gre? To mene bolj zanima. Jaz nič ne iščem. Jaz sem ok. Nisem jaz te izpredišče. Vidiš? Vse se samo uredi. Vidiš, samo počakati treba, pa se pa vse samo od sebe uredi. Vse se samo uredi. Samo počakati treba.
bomo videli, kaj bo. Samo počakati je treba, pa se vse samo uredi. Samo od sebe. Kaj ćeš lepšega? Jaz sem že veliko stvari zgodil. Ha? Zdaj bom pa počasi, kaj treba je. Se pravi, da treba. Da veš, kaj vrn, gospod sestra. Sem vesel, da vas vidim. Živjo. Vesel sem, da vas vidim. Koro. Vas. Se kaj? Alo, je. A si poznate me nekaj, pa če bi vesel želi. Še se spomnim. Še se spomnim. Lep, saj ste tukaj. Ja, ja. Tu ste res. Vi ste pa tukaj že... Če sem rekel, da je to dva tedna. Že več kot dva tedna. Ja, že več kot dva tedna ste. Kdaj ste začel tukaj res? Da ste bil, kdaj? Malo ste se uvijekli, ne. Ja, dva tedna šlafim, da mislim, da ste bil. Sigurno bi se bil. Ja, ja. Pa ste bil pacijent tukaj, kaj? Jaz? Ali bil oče? Oče je bil tukaj, on je že prišel pogledat, jaz pa... Kaj je? Tu je pa za debater. To bi morala pa kakšna dušna sestra povedala, ko je bilo. Ja. Sestra, povejte. Se bom jaz kaj pomagam še? Ne, ne. Ali samo popakiram, pomagam? Popakiram, pa ne, zaradi drugih bolj pacijenti. Jaz sem rekel hvaležen, če ste mi prijeli. Nam pretožujejo, ne, kao eni lahko ustavljajo. To je pa čista resnica. Ej, bodo mi do 7-8 še pa izgledali. Prav, čista resnica. O, kako ste lepo pobrili, kao se? Jaz smo ga pobrili. Ste najdel slušni aparat? Je, ga ima tlele. Ja. Jaz sem mu pa, kaj lejte, je pa še ena baterija, če bo se bila rabiš. A ne bom, ko mi tukaj ne. Ne, jaz bom mi bom dal tam noter za vsak čaj. Počkaj, to je ja. Ali pa tlele bom mi dal, lejte, tlele bom jo pustil, pa si sami vzate. Ja. Ne slavo sem pa stran bil. Gremo pa, kako da ne gledam. Mi smo lahko pa, če hočete, še 20 minut ostanete, pa ga nahranite. Lahko. Lahko, ajde, še tudi nam bo lažje pa. Da bo malo lažje, tako da ne. Ja. Da še tu malo lažje. Da si se risala in naravno ga zavezo, se bo plezo včeraj. Ma ja, ne, da ga zavezo, ne bo, ne bo. Inač plezo in pade, se zato. O, to je pa katastrofa. Sam zaraz tega je, drugač ga ne. Ja, ja, razumem. No, te še malo ljubo prosite v vas. Kaj to ne slučajno, pa ko je se kje smer vedel. Kaj se tu nekaj... Aha, lejte, tam dali izdeli. Kaj se tako ravnava to? Tudi imate gor, se glava, to je cijela postva. Ja, ljudi ste tega nisem vedel, neč. Kaj sem pa prej mislil, kar to manualno. Ja, gre to, da bi težko. No, je jedla malo. A še malo zavihala za jes. Voda. Evo, samo. Tako. Pa smo, ne? Hrano pa palo, pa smo. Hvala lepo. Hrano bomo pa prinesel. Ok. Pa tam večer večer, ne bomo tudi dali. Hvala lepo. No, še na hrano te bom, pa bom pa jaz šel. To prvi bom pojel, da malo še. Šel pa ti ne boš še kjer dugo tle. Ne? Je. To so enijejo. Tiske, ki jo imajo dvoma. Aha, kaj da, tule je. Čakaj, da vidimo tule. Kaj če ti tkule, tu češ tkule ne? Je boljš tako? Kako je to? Dobro je, dobro je. Lahko tako je? Ja. Češ tako med? Dobro je. Ali češ malo dal? Tako? Dobro je. Kako ti je boljš? Dobro je. Dobro tako? Ker mu jedla malo zaradi tega. Če si preveč dal, tudi ni dobro, ne? Tisto, ki je... Preveč dal ne smeš biti, ne? Ker ni dobro, ki je dobro. Ali kukar, kukar greš, pre, prve, gre, poskuse lahko naprej.
Viš najmanj, najbolj slabo gre, kada gre to začne. Prve će, oni gre spustite na... Tam se nekjer napereš in nekaj se ne čutiš. Ti gre dobro. Vedem, da imaš tiste predničke, tako da dobro je to, da so te lepo tako zrihtali. To so predni, ta predna imaš v ljudi. Dobro je ljudi imaš. Kaj je pa to, da je pa neka lučka ta, da ne bom kaj pa pismo. Tužno je pa pismo. A, to je pa za pomoč. Če potrebuješ pomoč, pa tu pritisneš. Asistenco, tam na knopek. Če se ti kaj zgodi, tak. Tole je pa, tole kako? Tole se nekaj da spremenilo, zato to me zanima, kako to da... Ne vidim, neč kaj da spremenjeno, to je tudi malo. Ampak... Ja, to moram pa zvedeti malo, da mi plačo malo, kako je to tak, tole to. Oziroma, pa tudi jaz nisem tukaj časa, ampak meni se je zdelo, da jih tako zgledalo, ko sem tja prišel. No, ne rekla en liter, ampak to moramo. A sej, boš pomalo še pojedel, kakšno juhca pa to. Kje boš pa dolgo? Zdaj bo je prinesel. Bo? Bo. Vse ti ščupi ne ješ, vse ti nimaš red. Jaz sem te pripravljal ribe, pa nisi hotel jesti. Se spomniš, kaj je to. To je pa tisto, ne? Tista hrana, ne? Ki sem ti rekel, da je ne je. Se spomniš, kaj sem ti govoril, da nekaj ti mama, ki ti je pripravljala tisto masno, da se je cedilo tista mast, tisti iz gasera, tista svinarija, pa tisto. Sem ti govoril, da... In kaj si naredil? Štruplj ti je ono tretjo, pa sem ti pripravil dobro hrano, čisto hrano, zdravo hrano, pa si začel jesti pa eno in drugo. Pa zakaj? Mislim. Ja. Ja, no vidiš, kaj pa tu? Zdaj pa tu. Zdaj smo pa tu. Zdaj pa je to... Še mogo odločiti. Onda te zvrli s tobom, zvrli na robe. Na raspotje si. Ja. Zvrli si na robe, ustavljaj. Jaz ne, jaz sem okej. Okay. Jedu se zdaj na, kjer čuvaju si. Da? Nisi čuvaj, neč. Zimčki, kjer čuvaju. Jaz nima, da ni čuvaju. A nima čuvaju. Pa se spet krenu na svojo pot. Spet si na logo počel. Peto, zmrli si na logo. Prta ure. Da. Pa, ne opet.
to je njena demenca, pa to, to je, veš, to je, kako bi rekel, je stvar. Jaz ne bi to. Jaz take stvari... Tako je v svobodi. Jaz ti bom čisto tako povedal, da bi iz mene nekdo igračo naredil, pa se igral z njo. Jaz tega ne bi. Ampak ti moraš, vsak se mora zase odločiti. Če misliš, da je to pot, če misliš, da je to prava stvar, jim čisto povedamo. Če že prvi prišimal, da boš nastopil daleko. Da bom nastopil na Alenko? Ja. Ja, kdo je pa Alenko? Da, da, da bi šel, da bi šel. En čal, en čal. Kdo zaviš? Tega pa nisem razumel. Da bom prevzel? Veš kako je to, če se nekje probaš, okrom, ki si ogromen, kad oni si tudi dežurn, da si dežurn član družine, oni si pa čarga, če državn da pravneš, ne kravneš, da se da pravneš. Drugače pa lepo, lej, gleda si sam, no te poglej, bobrovsko je. Ja. Lahko bi bo tle nekoga, ki lahko da boš koga bil. Čakaj, boš ja, tle boš odor, v treh, povrek perma, da vrek rovrek. Se obli noter, kaj? Še zdaj sem. Ja? Odaš pri, če, če sem prav. Ljubljana. Ljubljana, ja. Polno razočarano. Boš se zelo razočarani bojo. Ja. Ah, veš. Bojo morali pa kjeru organizirati. Bojo morali pa kjeru organizirati. Je najbolj. Tebe slovo, stebravaj čovjek. Še bo je začarani. Ne smeš biti razočaran, ne smeš biti. Ne smeš biti, to bo vse uredi. Može biti pozitiven, vesel. Dobro vse, vse lepo. Samo če hočeš kdo prevzeti občajno, da za njega zaprkavaš. Če zaprkavaš, da drugo problem narediš, ne? Jasno, da boš opar. Ja, veš kako je, ti bom jaz razložil to stvar. Jaz nisem odgovoren za druge, kaj delajo. Drugi morajo zase vedeti, kaj delajo. Jaz moram biti samo za sebe. Vsak mora zase biti odgovoren. Ne? Za sebe moramo odgovarjati za svoje dejanje. Ne? Ne moramo mi zdaj za druge, za njihova dejanja, če se ta dejanja niso v sklopu tizga, kar pač, kar jim je prikazano, kot naj bi bilo, ne? In kar prikazujejo se kot nekaj. Ne moramo mi za tako biti potem časa zgubljati. Možeš biti pozitiven. Imaš kakšne lučne sestre, da pridejo tam pogledati? Ja. Imaš ljudi,
tazga čana deba, da odgovarja za neki, ne. Za neki, da odgovarja kar malega človeka, da dal na to, na plevu, da bolej priznajo zeme, za nega reka račun. To pa jaz načne, da je bilo bo za koga račun prevzel, veš, to je pa čisto. Kaj se kaj je kot Gorjance? Kaj? Ne more se kaj od Gorjance uvijeti? Kaj? Kaj vidiš Gorjance? Kaj vidiš? Kaj vidiš? Kaj vidiš? Kaj vidiš Gorjance? Kaj ne vidiš tam zeleno? Ne? Vidiš? Ne vidiš čez okne? Ne? Resno? Ej, to je... To je... Gorjance vidiš tam? Gorjance? Ja. Planina, lej, zeleno, kule puje. Vidiš, super. Imaš kakšne ljubšne sestre, ta pride kje pogledat? Ne. Neč? Ja, pa jaz sem videl tam na njih par ljubšnih. Pa ena dobra zdravnica imaš tam tako, neč? Ni, neč? A ti bolj fante gledaš? Jaz sem se opozoril, zapelmo opozoril, da bom opozoril, ne, za pravo, pa se lahko, pa ni bolje nič razalo. Ne vem, ne razumem. Ni neč se zelo upozoril. Neč ne razumem. Tam gledam Gorjance, kako so lepe, ko gledam. Kaj? Gorjance gledam, kako sočno letuje. Zdajmo še kosilo imela večerja, bomo jedla malo, kaj je prinesel? Zdaj še za vas oficirano. Kaj je oficirano za vas? Koliko kosilo isto. Je zdaj bo kosilo. Je rupa je ura. Zdaj po kure je? Ja. Zdaj je pa vrjetno. Na 25, da vidimo, koliko je ura. Je pa točno 5 minut čez 5 ura. Bo porad največ za enega sekšetov. Pore pa bolj redka v proces. Bo zelo fut delo. Kakšne ročne sestre so tukaj? Ne vem. Nič? Si nič nisi videl kaj? Nič? Kaj pa zdravnice? Kako? Kaj pa zdravnice? Še manj. Še manj? Kaj pa fante? Si videl kakšne ročne?
Ampak, sem pa vedel, da je nekaj posebno. Ampak posebno ga nisi videl, pa ne. Zdaj, ki sem mi tu povedal, kako? Zdaj, ki sem mi tu povedal, ne, zdaj vem, da resnice govoriš. Vidiš, zdaj še vem, da resnice govoriš. Ampak kakšnih sester, pa zdravnic, ročnih se pa ti ne bojiš, ne? Kaj si počem razumeti, da? Ti bi rad koga drugo notri v sobo, pa drugi stavo bil, družba. Ampak jaz čakam, da bo prišel kdo prvi in pregleda. Ja, se bojo prišli. Se bojo prišli, nečem pa ga ni. Ja. Dobro, in krem, prekaj. Vrn pa ne smijem kaj dosti je, zaradi tega, ker imajo druge ljudi noter in ne radi vidi, da se sprehajamo doma dol. Takrat, ko pridem tle not, se bova vedno na hitro obrila ta prv. Pa neš več vrn, ker ne radi vidi, da te drugi ljudje vidijo, ker pa se drugi ljudje se pritožujejo. Ker jim pravijo, da morajo jeti, ti si pa še vedno tukaj in pa je pa tudi po konflikt. Tu so upozorili. Če te še malo zdigen gor, je dobro takole. Ja? Takole bot, ni treba nič kaj dost dolje. Prej si mu že penal, pa to ni nič dobro tisto. Ti si takole navajen, ko je tu, vidiš. Tisto ni bilo dobro v začetku. Vsake, ali pa vse, kaj se te postije. Nije pa nekaj problema, možete s mamo. Če ne je pa mama z mamo noter, pa se jaz lepo tle lepo uležem not, pa sem znam tebe lepo, smo skupaj. Čas je bilo celo neurologljeno. Je boljši početko čas. Tek širo. Imaš. Tlo nimo da velja. Za čas čakam enega, da bo en Revičero, pričel Revičera, to ni nikjena vaga. A ja, ti kaš na televizijo mora gitarati, kaj? To bi bilo može, kašega možega, ne, podivoga, drugega. Ja, tu moraš pa... Evo, če ja! Aha, super. To je to, da ne. Hvala.
Tako se je bilo, kaj skoraj. Lupa nisem hotel ven nes, kakorkoli za tega, ki ste rekel, kaj ste rekel. Imamo polno količe. Zaradi drugih obiskov bom kar eno odbil. Ja, ja, vse je, bomo že nekaj upali. Da bomo ne nes. Tole lahko vzajemo, potem lahko. Tako, ki je videl taka prizorna šalčka, prizorna mu je prinesel. Prizorna šalčka? Ne, prizorna. Bit. Aha, prizorna šalčka. Prej, jaz bi pogledal, pa ne bi bilo. Vse tu jaz sem to tako dodal, kaj se. No, ne vedem. Ma, ja, vedem. To ima pa še tablete. Bom tega dal sem na pol. Te tri mora pojesti. Te tri naj poje, ja. Ne gre. Bom jaz, bom jaz zrihal. Evo. Najlepša hvala. Dobro, ceh pisačko ima tam, dvigne tvoje slavčine, pa je to to, ne? Najlepša hvala. Okay. Bomo mi dva pa imela večerjo. Kar počak, kar počak. Ne, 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 počak. Ajde. Da malo vidimo. Kaj je ta prvo, kaj ti bom dal? Ta prvo ženici, kaj ti bom dal? Kaj je, kaj je. Ne, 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 jaz ne bom. Kaj se zdraviramo. Moraš uvek. Le, ti, kaj je. Kaj bom, ne bom širaj. Posluš me zdaj. Kaj se zdravira. Zdravira se, kaj ti dam. Tole odpri usta, pri usta. Boš moral pa, boš moral se to, je dobro? Je se kaj? Ja, pa boš moral to jesti, se moraš potruditi. Jaz sem zdravila, vidiš. Zdravila so moj. A kak da je kaj? Ne, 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 ne. Lej, tole moraš pojesti, ko se zdravila. Oče? Zastorno, a moraš kaj, dej, ne, ne. Malo se kot trud. Moram jest. Poslušamo. Moram jest. Kako? Meni žalč moram jest. Ti je žalč? Ja. Dej, mene poslušamo. Ne, ne, poslušamo. Zdaj si v bolnici, zdaj boš moramo poslušati. Dej. Usta odpri, tako lepo jih odpri, lepo normalno jih odpri, pa da se nekaj. Da se zdravila. Ne, tako, ja, to se zdaj zdravila bilo. Čakaj. Vroče je? Čakaj, čakaj. Čakaj, no. Kam gre zdaj? Ne smiješ, no? Čakaj, no. Daj, da bova jedla lepo. Kaj bi šel na stranišče? Kje? Na stranišče bi šel. Čakaj, tu moram jaz poklicati, tu moraš pa tle pritisni. Tule pritisni, daj. Tle pritisni. Ja. Tle pritisni. Ja. Kaj pa? Tukaj pritisniš in potem, aha, tu je lučka. Čakaj, jaz sem mislil, kaj da je. Bom jaz pa šel nazaj, počakaj. Ne smeš je, ker si tle ne maš to. Ne moraš jih kaj tako. Čakaj malo, čakaj. Moramo videti. Kje je sestra? Dober! Dati! Dati!
stvar, kad to tlada, kad imaš tlada, ne. Vidiš ovdje, to si prekutim si tlada. Kaj je on naredio? Tu stengreš skupaj, ne? Kod tebe na strani še ovdje. Čak jedno, čak. Na pleničko mora vse, ali pa? Aha. Tudi veliko potreba. Pravijo, da ne. Pravijo, kar tle, ne. Prvo pleničko. Ti, kar je, kar je ti. Vemo, ne, da bomo malo, se bomo potrudili, da boš malo prijedil. Jaz bom že vaš pol najedil. Kako? Pravim, da bom že vaš pol najedil. Ja ne vem neč, kaj to imaš pol. Bo nekdo drug pošel, bo boš moral jest. Ne? Ne bo neč? Čakaj. Ne smeš, moraš ostati u pojsti. Ležat moraš. Ne moraš, ne smeš nikamo. Zastopiš. Ne smeš. Dej, da ti bom nekako pomagao, da bom jedna malo. Moraš ostati u pojsti. Ne moramo drugače urediti. Vidiš, zato si imel tako dal, zato je, ker pa začneš pa no, pa ga, pa ga. Pa te moj pa tako. Ja, moraš, tu je pa, tu je, tu si hlapil, evo, ti komponica. Ne, čakaj, gledaj, jes. Moraš, jes se zdaj ravneš jedu. Pa njih moraš jes, ne? Moramo, malo moramo probati. Tu če se boš sedel v plenici, mi je rekla sestra, no? Ker v plenici sedaj, no? Ne boš nič čuli. Ne smemo to, ne sme misli. Res, če boš pa problem delal, bom pa sestra poklical, pa se boš njimi zmenil. Ne, čak. Ne, nisem ne člašno. Ja, pa jaz, res. Če boš pa tako, pa bi jo moral pa oni to poskrbeti. Jaz ne moram pomagati. Kaj pa jogurt bi? Češ jogurt? Kaj pa če malo z jogurtom zmešam? Ne moram me zmešati, ker nisem več obladno. Okej. Ker to je posebna hrana, ki jo moraš jesti. Res, to ni hec. Zdaj mi povej, kaj ne naredim, pa pokličem, da ti nekaj potrebuješ. Nič. Zdaj tega, ker jaz sem se zdaj z njimi pogovarjal, sem rekel, da moraš ostati v pojsti. Če moraš na potrebo, da to praviš v pojsti, sem rekel. Neče bom. Kar je ti. Jaz ne bom jedel. Jaz sem tukaj zaradi tebe, da ti boš pomagal. Jaz sem tudi zaradi tebe. Ja, papa. Glej, če papa, če nočeš, da ti jaz dam, potem pa jaz bom moral jet, pa boš lepo ti, potem to zatevo pač to je bil. Se pravo, ti bojo oni dali, kaj se toč. Bojo oni prišli, pa ti bojo dali zajeti. Jaz pač ni mi dovoljeno, da te kamo koli dovoljim. Kaj to gledaš, kaj pa je to? Hočem si nekako
reprežirati. Ja, ampak poslušajmo. Da bo nož odlomo, moj drobrevš. Da bo nož, ja, se bo. Da bo. Se bo. Med žoč prelomo. Aha. In bo nož mi moj odlomo. Ja, če pa mi je rvendo žano. Ja. Dobro, zdaj vemo, kje smo s tem. Bom jaz takoj nazaj prišel. Evo, tam sem ti eno lučno sestru. Samo, bi malo pojet za večerje, ha? A, pogledaj, kakšna sestra. Jaz zdaj tako sem dolžal. Če sem ti se, pojet malo. Boš malo pojet? Prazna vreča ne stoji, vede? Ja. Moraš malo pojet. Bi malo pojetil. Samo. Zdaj sem ti eno lepo sestru, tako pripravljal, če si prej. Je rekel, da nisi videl lepih sestva, evo ti lepo sestva. Ja. Zdaj lepo sestva, draga, ki poješ. Bi pojedel kaj? Boš? Ha? Vemo. No, stroga. Lahko bom tudi jaz zram, če se bi zram. Jaz sem rekel, če bo vas zvedel, da bo drugače. Dej, še eno zličko. Kaj pa zdaj? Kosilo je jedan zajtr, ne vem, malo bomo jaz se paše. Bi še eno zličko, dve malo, ha? Ne. Bi jogurt jedo. Kaj je pa jogurt? Jogurt. Malo mrzlo je, malo fragmenti to. Njega tole moč, hotel jed na stranišče. Ne more, padlo je že. Je padlo, ne? In se je razbil, tako. Tako. Tako malučke, ali se bo te poškodoval spet, pa bo spet šlo predvrtne. Ja, boš moral ostati v pojsti. Ti je po bolnica. Tablete je. Tu bo vam potegno. Je smisla. Nije smisla, ne. Mario! Jaz bi kar tole moče malo. Kaj te je? Če pač... Ja? To je što, ki sem zadeval ga više, ne bo jedno. Tule se nekaj. Noče. Ova ga najprej više bom vrlo. Sreča, ki te moram. Ma ne, tak te bom, bomo vidjeti. Opa, evo tavo. Pomalim, ti sem koje sem trebali, res malo izvedi, pomalim, tako da sem vidjeti, da je to. Se bo začelo, to pa ni. Malo više. Se pravi, tako je, ker on je bolj navajen doma, tako je. Ja, ne vidim. To, malo nižje, ne bolj. Tako je, tako je. Tako je, tako je. Tako je, tako je. Tako da bo je to kot spravljeno. Tako je, tako je. Tako je, tako je. Vete ga prevezi tam, ne, tako, ker si bolj jaz nekaj naredi. Tako se lahko na te drugo. Namašen sem. Na mašnicu? Ja, pa ne ga preveč, da ne govorim. Aha. Čakaj, no, čakaj. Ja, ne, tako bi rato, tako ja. Ja, se bom, sem čakal. A ja, kako jaz ne znam, kako bi jo, ne, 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 malo dobro. Tako, tako? A to? Aha, na tole, da? Ja. Pa to ne gre na mašnicu. Na mašnicu, ja, moč ga je. Ja. On ni kritičen, ampak ker ustane, ne? Ja. Pa je padl že enkrat, to bi bilo problem, ne? Da bi se kaj glavo razvil, ne? Da si sem to malo zmalo še dovolj, ne? To da po mojem sreč. Ni dobro. Mi sem skupaj in skupaj, tako ali namašno?
pa se pravi, da je dobi pa nekaj komplicirano. Kako ne? Na ulem se mu pa živi. Ha? Pa se mu pa živi. Ja, ja, ja. Ja, ja, hvala lepa. Problem rešen. Pribolnica. Pribolnica. Ja. Ljudje je. Jezno zvečno. Moram se. Lej. Boš jemo? Še enkrat naredi. Boš jemo? Ja, vidim, če bom jed v pori. Zdaj nisem lačen. Boš lačen bil? Zdaj ne bom. Pol pa boš? Ja. Pa ti bojo dal pol? Ne, ne vez. Ja. Zdaj se že zamora. Probal smo, pa ni šlo. Ti moraš... Jaz sem pet ure v brd, da moram bod. Brd, brd. Dobček moj, ti je se na stvaro zložil. Zdaj si v bolnici. V bolnici si moraš držati, ki si jih travil, ki jih imamo. Ni težko, ni lahko. Ampak moraš se držati, ki jih travil. Da bi ti odtukaj vrnil se, boš moral jesti. Pa nisi hvatil jesti. Jaz upam, da ti bo dal tudi jesti, pa nisi neš. Ampak, ko ti daje hrano, jo moraš pojesti. Če ne boš samo zdravila jedu, ali moraš jesti, ali ne moraš samo, če hočeš ven tukaj priti, boš moral. Če pa boš tako, boš pa slabo, boš pa slabši ven prišel, pa hrana, ki so ti dali, ti je zelo dobra hrana. To je zelo dobra hrana. Hrana ni zato, da se je, da je vkusna. Moraš, nimaš kaj drugega, ko ti hrano daje, je preko njej. Ne rečem, da vse, ampak nisi kakosko, tu mi se ti tista zdravila dole. Moraš, ne vem, ne, resno, to je... Jogurt imaš tam, ne. Jogurt imaš še tam, ne. Ne, jogurt je tam, če ga boš. Boš jogurt? Pol? Ne bom se nečil. Ja. Nisem nečal. Ja, zastopno. Zdaj me rebeš. Lepo te prosim. Zdaj mi odprt tole. Pojslo. Pojslo. Ne moraš, ne moram. Ne smej. Pado si že, v drugo. Pado si, pa si se poškodoval, pa tako da. Ja, to je zajemana stvar. To je zajemana stvar. Zato... Je najboljš, je najboljš... I krijeć baš, kaj je krijeć? Ja, ja. Krijeć. Hvala, hvala. I što bolje. Hvala ti. Od srca ti hvala, evo. Bolji to. Jaz bom rekel lep dan, pa bom krenil. Bom šel. Bom pa šel na hava. Ja, ne smer. Thank you.
Boš jo mršil, moš kar potrpežljiv biti, pa tam biti. Na štetu. Morda tole takole zavihtamo malo. Takole recimo, da zavihtamo. In tukaj je boljš pot. Boš kar takole bi upravljaš. Boš takole bi upravljaš. Takole tudi tu boljš pot. Ja, pa zdaj si, zdaj si, zdaj si boljš, kaj si bil prej. Ne bom, kaj je. Tako da boš pot. Zdaj bom je samo kaj je. Jaz grem, lepo se nej. Te mi, te mi tu vedo vzal. A-a. Še tam je že vzal do. Tle, tle da vzal rauk, Lepo, lepo se nej, oče, lepo se nej. Kaj pa ti kažeš? Jaz grem pa domov. Drugič, ko bo prišel, bo prišla mama na obisk. Lepo se mej pa pridem bolj, ne? Zaradi tega, ker tu je bolnica, ne? Ja, bolnica je to. Daj lepša hvala. Ne, ne, ni za kaj. Bolnica je in tukaj not, ti mi bo treba pridet, ne? Jaz nisem. Ampak si hotel. Jaz sem ti govoril, da ti bom zrihtal in hrano in vse, pa si hotel tako. Ja. In tu je tvoja odločitev. Zdaj sem tukaj, jaz sem ti ponudil, tukaj nisem. Tukaj mogu prejeti. Si, si, mogu si ti. Zrestil sem iz tebe in hotel sem, da greš na sprepet in da te ritem, pa si pa v potek se še šlo. Potek je bilo pravo, potek. Zdaj te pa rejtejo. Zdaj si tako, ko si hotel. Zdaj si tam, kjer si hotel biti. Ajde, lepo se mej. Ne moreš jeti nikamor, res. Sestre so rekli, da pač moreš tukaj obstrati, ok? Edino, kar lahko naredim, jer vprašam, jih lahko, če bi, kar bi ti hodil malo mor pa dol, bi se malo sprehodati, a? Jaz ne vem, jaz se moram prebaviti. Malo se pošel. Malo se moram prebaviti, da se napodem. Da se namorem malo. Čakaj malo, bom vprašal, čakaj, čakaj. Vprostite, da vas, vprostite, da se vam zmotil, to je zdaj vse najbolj stvar. Pa pa ti še nadirate. To pa zdaj pa češ, kako bom se zmotil. Skrijo sem se tako, se pomeni, se vodi. Pa je to dober. Kako mi prosim? Povejte. Veste, kaj sem zato vprašal. Pa še prav, da ću malo sprehodati se gleda pa dol. Pa bo lepo. Z mano, ne gledaj, jes? Ne, ne. Moje pa prvo fizioterapeutko. Lahko jim biti jaz napade, žuče, ne. On bo sem skupaj po tem udaru. Je pa na nerv na pojstvu, to ne skrbi. Bomo poskrbeli za to, ne zelo tablete ste mu dal, ne? Tablete se bo pa dobro. Je tudi za spati se dobro. Samo tako še ne. Samo tako še ne. Samo tako še ne. Bosti to, kaj bo zagrabil, pa bo se mi doziraš. Jaz bom šel. No. Pa se je dojel. Korežim se vam za pomoč.
se ne vprašam, kje lepe ceste, to je vi, pa fanko tudi. Adijo, lepo se mi javi, Jurje. Ja, bom še, ja, zelo. Jaz moram vidjeti, ti pa v pojstvo. Potroce lepo, da bo boljš, pa boš lepo domov prišlo, ko boš hodil. Zdaj pa moraš, pač, moraš slediti tem kratavu. Ajde, lepo se mej. Drca. Nekaj sem priklenil. Nisi priklenil? Ne. Nič nisi priklenil. To je vrvica, to je v bistvu... Te je bil prvezen se špak. Mislim, nič nisi priklenil. Dobar te ni priklenil. To je čist, čist... Ne, čist, priklenil. Urediti, koliko moš. Tako je, ne, ne moreš. Lepo se mej, ajde. Adio. Adio, lepo se mej, pa se vidimo. Drugi špik nas tako obisi. Drugi špik je mama, pa pa spet jaz. Ajde, adio. Spati. Najlepša hvala vam vsem. Bio hvala vam. Jaz sem videl očeta, da je gor, veš kaj, bil sem na obisku, ne? Pa sem hotel jaz, da pa ni hotel, ki sem čel. Pa sem mislil, pa da je bilo možno, da bi jaz sadil, ki nisem. Kaj povejte, za koga? Jaz bom mislil direktno, ki je sestra, vi ne morate se izvedeti. Ja, jaz se razumem. Kar krat vište, za koga je? Za ose cavo, če je tretje nad strope cavo. Kaj majte, kaj majte? Imate že napisano? Imam. Za koga je? Zdaj se napisamo, ne vem, ne? Ampak, poprat je pa treba, ne? Pa je, ne morate vi govoriti, gospod? Ne, ne bo še, ne. Ne. Potrej ja. Zvečer. Tule, lejte, tukaj na tale COVID. Ne, bom jaz kar tole pisala. Aha. On je tukaj, avsup? Ja, to bi bilo pa tale avsup, savo, ne? Ker ni nič jedu danes. Savo? Katero delek ste rekel? To bi bilo tretje nad stropje, neurologija. Neuro, v redu. Neurologija, soba 6. V redu. Soba 6.
lahko, če treba jesti. Jo, jo, nekdo pride iskati. Kako? Nekdo pride iskati. Aha, tole. Ja. Ideš pa na te diatrijo? Ja. Bo se že tekla, smo ne premogljen, ko bomo prišli, bo, no, ne rabim več tisto pol. Ne, ne, bom gledala, prijedno zvaj. V redu, tu pa pride iskati, v redu. Ja, res se prijavlja. Ne, ne, aha, evo, aha, ok, super, evo. Najlepša hvala. Vsi gre? Da se prijazna je bilo tam. Ja, ben, hvala in hvala. Tu časem se hvala, da sem vam moral povedati. Ja. Najlepša hvala vam. V redu, gospod. Hvala vam, Julija.